vidljiv, Kristjan slovenska reprezentanca. Ti si lokal patriot. Jaz lokal, sicer Drava, imamo od Barcelone original. Dobro, no, poglejmo, kaj pa smo pripravili našemu na Matjažu. Matjaž tudi original dres. FC Budilka. Jaz sem pa takrat. Desetka. Ta dres smo mu danes podarila midva s Kristjanom. To je originalni dres FC Budilke. Ti meni bolj zgledaš kot baletnik. A peši. Ko me razvajaš, ko mi nagajaš, lahko me pošleš vrat. Vse bom prenesel, tu če me zmerjaš, da sem te zabit. Bom bajto pospravil, štetilnik popravil, bom zgodaj hodil spat. To tako reči. Lahko se tu počeš, da ti kar hočeš, vse do zadnjega. Zdaj bomo vsi skupaj. Ne, še Matjaž, če ti nosu, nikdar neč prosu, travo bom kosil. Zdaj imajmo dres, pa je lepe. Cun je obeso, sam na fuzbane pust, na fuzbane pust, ljubca moja zlata. Na fuzbane pust, na fuzbane pust, da noljo mi reka copata. Na fuzbal me pust, na fuzbal me pust, ali pa saj pred ekran, ker je za Slovenijo to najbolj pomemben dan. Bravo, bravo, bravo. Štajerska Budilka in najboljša glasba za vaše jutro.